Če gremo sedaj nižje na komolec, najpogosteje se srečujemo pri poškodbah, razen zlomov seveda, ne, da se poškoduje predvsem pri preobremenitvah tetive, narastišča, fleksorjev ali na zunanj upogibalk ali na zunanji ali na notranji strani nadlahtnice in temu rečemo epikondilitis, po domače rečeno teniški ali komolec golfista. Obenjene zadeve zdravimo z fizioterapijo, lahko tudi injeciramo plazmo v poškodbo, redke so pa potrebne operacije, ko se ta tetiva zašije.